Prazniki na otoku so posebni dogodki. Na njih se otočani pripravljajo vse leto, vedno pa za njimi stoji kakšna skrivnostna zgodba, ki navdihuje otočane skozi stoletja. Tako je nastal tudi praznik Gospe od Sniga v Kuklici na otoku Ugljanu, ki je letos praznoval že 500. Obletnico. Pred dobrimi 500 leti je močno neurje ujelo barko kukliških kamnosekov. V strahu pred pobesnelim morjem in orkansko snežno burjo so z molitvijo poklicali na pomoč Mati Božjo in se zaobljubili, da bodo na mestu, ker bodo dosegli kopno, zgradili cerkev. Držali so obljubo in tako so v zalivo Ždrelaščica zgradili kapelico in jo pomenovali Gospa od Sniga, ki je postala zaščitnica Kukličanov. Kukličani že 500 let slavijo praznik Gospe od Sniga, ki jim je bil nekoč veliko pomembnejši kot Božič in Velika noč. Za ta dan je vsaka hiša hranila vino in najboljšo hrano. Vse barke so bile okrašene in vozile meščane do zaliva Ždrelac, kjer so imeli svečan cerkven obred. Po obredu so v belo oblečene mladenke skozi špalir vernikov odnesli kip snežne svete Marije na največjo barko v vasi, ki je bila posebej okrašena in ga opeti odpeljali v vas, kjer so ga postavili v vaško cerkev svetega Pavla. Po končani cerkveni ceremoniji pa je vas zaživela v prazničnem veselju, jedači, pijači, kjer niso ostali lačni niti berači. Tako je praznik postal tudi del kulturne identitete Kuklice in otoka Ugljana. Danes ob tem dnevu organizirajo še bogat zabavni, športni in kulturni program, ki se nadaljuje vse do poznih nočnih ur, ko se slavje uradno zaključi z ognjemetom. Regata gudcev, obleka vrvi, plezanje za pršutom, kegljanje, dirka oslov, tovareča muzika iz salja, razne plesne skupine, recitali, slikarske razstave, slikavne delavnice in od nekde znan kukliški sajon ali po naše kukliški sejem, kjer je mogoče kupiti razne domače dobrote. Skratka, fešta brez konca in če se slučajno 5. Avgusta nahajati kje v bližini Kuklice, ne pozabite obiskati otoškega spektakla.